Dobrodošli nazaj v oddaji VV Faktor. Sporna maketa drugega tira, za katero naj bi Cerarjeva vlada plačala skoraj 133 tisoč evrov, je postala pristna metafora vlade Mira Cerarja. Ali, kot je tvitnil Božidar Novak, poznavalec političnega marketinga, citiram, po maketi 133 jurov vas nihče več ne reši. To je žebelj v krsto SMC in Mira Cerarja. Kraja volitev, zapor za opozicijo ali kršitev ustave nista nič proti ceni trisobnega stanovanja za igračko. Klavrno boste končali. Drage gledalke, drage gledalci, to je bilo za danes vse. Mi pa se vidimo jutri v istem času. Resnica boli, komentarji še bolj. In kot že veste, ni vse eno, dokaj reče.